Pozdravljeni vrtičkari, danes vam bomo predstavili nekaj rešitev za urbano vrtnarjenje. Vrtnarimo lahko na balkonu, terasi, predvrtu, posod, kjer imamo seveda nekaj prostora. Z mano je Marko, pozdravljen ja, Marko. Pozdravljen. Danes bova posadila eno idejno zasaditev v posodo, pokazala nekaj kombinacij zelišči. Naj povem seveda, da najbolje je, da kar začneva. Jaz predlagam, da posadiva kar jajčevec. Kakšen jajčevec je to? Cepljen jajčevec, navadne vijolične barve. Poznamo tudi belga, roza barve. Se pravi različne barve? Različne barve, ja. Tako da, no, seveda pri jajčevcu je treba paziti na to, posebej pri tem cepljenem in nasploh pri cepljenih sadikah, da sadimo na nivo, kakor je bila sajena v lončku. Pri jajčevcu pazimo tudi na to, da med letom pravilno zalivamo, kajti če ima pomankanje vode, lahko odmetava cvetove, plodiče. Dejansko zaradi manjka vode v poletnem času lahko prije tudi do tega, da so plodovi nekoliko manjši. Mi smo v ta namen v zemljo že ob pripravi, se pravi, zmešali zelene kocke. Zelene kocke vežejo večjo količino vode, vežejo dejansko kar 7-krat več vode, kot so težke same. Z zelenimi kockami pa zmanjšamo seveda tudi težo posode, ki jih moramo včasih nekoliko premikati. Predlagam, da nadaljujemo kar z naslednjo rastlino, nekaj za navzdol. Kaj imamo tukaj? Tukaj imamo meto, ne? Meta? Meta je praktično dosti agresivna rastlina, v vrtu se nam lahko razraste kot plevel, zato jo običajno sadimo kar v posode. No, v našo zasaditev jo bomo posadili brez lončka, v domačem primeru pa lahko sadite kar v lonček in tako zmanjšate njeno agresivnost in predor korenin na okoli. Lahko pa korenine tudi omejite s kakšno fizično pregrado, tako bo seveda nekoliko več miru v sami posodi, če se lahko tako izrazim. No, pa pojdiva kar naprej. Kaj imamo kot naslednjo rastlino? Timijan. Timijan je praktično zelo priljubljena rastlina. Uporabljamo jih pri različnih jedeh, najbolj pogosto pri zelenjavnih in pa tudi mesnih, tako da več o kulinarični vrednosti si boste poskrbeli sami. Predlagam pa, da nekaj dodava tukaj v tej naši zasaditvi še za višino, mogoče bolj za ozadje. V doma lahko sicer kombinirate špinačo, no v našem primeru bova dodala pa kar blitvo. Kakšne blitve pravzaprav poznamo? Poznamo različne blitve, različnih barov, od rumenih, rdečih do zelenih odtenkov, potem manjših do večjih listov, ter v kombinaciji pisano listnih blitve, ker vsebuje vse barve, ki sem jih prej naštel. Tako, naša zasaditev je končana. Kot sem omenil, sva dodala zelene kocke. Zelene kocke bodo olajšale premikanje loncev in pa seveda zalivanje v tem poletnem času, kajti kot smo rekli, jajčevec rabi veliko vode in da bo tudi pravšen število plodov, moramo seveda to zalivanje tudi nekoliko olajšati. Seveda sva podala nekaj rešitev tudi za korito. Kaj imamo tukaj? Tukaj imamo drobnjak, potem stevijo, sladilo. Kot nikjer ne sme manjkati peteršilj in pa tole zadnja. Zelišče življenja. Tako, stevija dejansko poskrbi kot sledilo namesto sladkorja. Uporabimo lahko tudi rastežko odzev, to je recimo na domestek. Drobnjak praktično pride na juha, različne jedi. Kot smo rekli, peteršilj pa ne sme manjkati v nobeni kuhinji. Marko, na balkone, terase, zagotovo lahko posadimo še kakšno rastlino. Katere sadne vrste pravzaprav lahko sadimo v posode in korite? Ja, v korite lahko posadimo še mini sade. To poznamo različne breskve, višnje, češnje, pa tudi hruške pa jabolka. Se pravi, vse te rastline zrastejo do kakšne višine? Do od slabih 2 metrov višine. Tako, to je bilo za današnji nasvet vse. Marko, hvala za sodelovanje. Vam vrtičkarji pa veliko uspeha pri vrtnarjenju.